Jaz imam doma tudi take legacyne aparate, sam jih ne znam uporabljati, tako da mi čist nič ne koristijo. Super, pa sta pa lih na pravo mesto prišla. Bomo danes tole vse pogledali, kako deluje, zakaj deluje, kaj lahko s tem gasimo, predvsem pa kako gasimo. Kakšna je pa sploh razlika med vsemi temi aparati? Ja, dobro vprašanje. Aparati se med seboj razlikujejo. Pred teboj stoji aparat na prah, ki ima stalni tlak, pa v tem primeru imamo spredaj, vidiš, eno tak ekranček, na katerem lahko pogledamo, ali je poln ali prazen. Potem imamo še aparate na prah, ki jih aktiviramo s posebno ampulo. In pa imamo tukaj pred teboj aparat na CO2. A so ti le polni? Pa kaj je tale za devica tlele? Kaj praviš? Preverva, so polni ali niso? Kako bi to pogledala? Buče, na tem ekrančku tukaj. Bravo, pravilno. Pogledava na ekranček, vidiva en kazalček, ki kaže na zeleno polje. Ja? To pomeni, da je polno. Točno tako, super. In če pogledamo vse ostale, ravno tako. O, zakaj je pa tale varovalkica? Tale varovalkica pa nam preprečuje, da mi ne moremo po nesreči aktivirati in pričeti z gašenjem. Zato pred gašenjem zmeraj varovalkico potegnemo ven in lahko aparat aktiviramo. Zakaj pa je tukaj le taka le šova velika, kjer je pa čist večka? Zelo pomembno. Kadar gasimo z gasilnim aparatom na prah, seveda držimo z eno roko šobo v roki in usmerjamo proti požaru, kamor želimo. Ravno tako pri aparatu na CO2. Ko CO2 odpremo, se iz tekočega stanja preide v plinasto stanje. Kar pa pomeni za nas, da imamo na koncu tega ručnika skoraj da minus 80 stopinj Celzija. In če ne bi imeli te ročke, ki je tako posebno oblikovana, bi nas na roki, kaj? Zmrznilo oziroma zapeklo. Zaradi tega ima tako veliko šobo, da je varna in pa bolje gasi. No, poglej, zdaj pa najbolj znano, kar je aparat, katerega imaš tudi doma, da boš videla, kako to deluje. To se pravi, tukaj imamo cev, čez katero bo šel prah ven, tukaj le je varovalka, jo potegnemo ven, primemo za cev, tole pritisnemo dol in že... Boš še ti probala? Ti boš šla pa mečkam bližji, boš šla pa takole, pa boš pogasila. Pa vedno se moramo mečkam do vas glon, da nas ogen ne dobi, a ne? Kar prim. To treba, kar prim. Takole. Dej, ajde, daj pa pritisnem. Wow, bravo, dobro je, super. Evo. No. No, poglejte, tukaj smo vam pripravili en primer gašenja olja. Če vama doma zagori olje, če bi pekla naprej pomfri in bi vama zagorel, kako bi gasila? Ja, z vodo odščipa. Ne, z vodo pa olja nikoli ne smeš gasiti. Bravo, točno, z vodo se ne sme, kako bi pa pogasila? Lahko še drugače. Ne vem, z gasilnim aparatom na prah, na primer. Lahko z gasilnim aparatom, najbolj priročno je pa, da vzameta pokrovko. In pokrijeta. Kaj pa, če vama ne bi uspel pogasiti? Pokličejo gasilce. Točno, bravo. Tukaj imamo en primer, na katerem se lahko pokaže, kako dejansko zgleda to v praksi. Gledajte, tukaj le notri je olje, to je tako, kot da bi ga imela v ponvi, tukaj je pa voda. In to vodo bomo zlili v goreče olje in boste videli, kakšen izbuh nastane. Zato nikoli ne polivamo olja z vodo. No, zdaj pa počas povlečite. Gremo. Super, ne? A si predstavljate, da se to zgodi doma v stanovanju, v kuhinji? A? Ja, je bilo toplo, a ne? Ok, no, zdaj pa probita. Kak minta?